Živijo otroci, danes bomo igrali igro barvice. Pravila igre so: v trgovini sta kupec in prodajalec ter barvice. Prodajalec barvicam prej zašepeta na uho, katere barve so. Nato kupec vpraša prodajalca, če ima barvo, ki jo želi. Če barvo ima, barvica pred njim steče in če jo ulovi, je njegova. Dobar dan. Dobar dan. A imate barvice? Ja. A imate rumeno? Ja. A imate oranžo? Ja. A imate zlato? Ne. Bela? Ne. Zelena? Ja. Ali imate modro? Ja. Ali imate rdečo? Ja. Rdeča. Rumena. Ja. Yeah. Ali imate modro? Ja. Yeah. Ali imate rdečo? Ja. Yeah. Ali imate rumeno? Ja. Rdeča? Ja. Imate oranžo? Ja. Zdaj pa kupim vse barvice. Če jih boš jela? Zdaj moraš vse ujeti.